Dilemo koli novega trenerja Uniona Olimpije ni več. Moštvo iz Stožic bo v novi sezoni vodil nekdani slovenski selektor Aleš Pipan, ki je s klubom podpisal enoletno pogodbo. No, res je, v bistvu smo imeli zelo uspešno sezono v Makedoniji, tako da so se vse pretege pač želeli, da v Makedoniji ostanem, vendar se pravim, tu sentimentalnosti ni, vsi skupaj smo profesionalci in nekako bližina doma, bi rekel, in pa seveda Olimpija, ki mora biti izziv in je izziv za vsakega trenerja, predvsem slovenskega. Program, ki so mi ga predstavili, tako predsednik kot direktor Olimpije in kaj od mene pričakujejo in kakšen je nek razvoj in pot Olimpije v prihodnosti, so izredno zanimivi. In se pravim, to je za mene predstavljal velik izziv in zato sem se pač odločil za Ljubljano in Olimpijo. Kako se sicer počutite po dolgih letih kot edini praktično znan slovenski trener, ste dobili priložnost voditi paradnega konja slovenske košarke? Dobro, niso neki počutki specialni, vse v mejah normale. Počutim se dobro, da je vse za mano, da smo nekako končali to in da lahko jutri že miro začnemo delati in ustvarjati za nov sezon. Lahko malo razkrijete načrte, verjetno ste že malo pomislili tudi na to. Pred leti vam je v Slovanu uspel odličen posel. Dobro, v bistvu, kaj veliko nisem namišljal, dosti je časa, v bistvu se še veliko lig v Evropi igra, tako da se pravim, v naslednjih 14 dnevih bo marsikaj več jasnega. Dosti je časa, treba bo sigurno primarno, da se pogovorimo z igralci, ki imajo pogodbo, da se pogovorimo z igralci tistim, ki tudi pogodbe nimajo več, pa vseeno obstaja neka obojestranska želja, da ostanejo. Težko zdaj biti o imenih, o nekih načrtih, se pravim, jutri začnemo delati, danes v bistvu trener Olimpije še par ur. Kako pa boste usklajevali delo njega kot trenerja Uniona Olimpije in selektorja makedonske izbrane vrste? Bo to predstavljal kakršenkoli problem morda? Ne, to je eden od razlogov, zakaj smo se tako hitro tudi odločili za trenerja. Zato, da se bo lahko glavnino dela upravilo že pred evropskim prvenstvom in temu primerno, da bo seveda tudi strokovni štab lahko v tistem mesecu dni lahko normalno upravilo delo v miru med tem, ko bo potekalo evropsko prvenstvo. Aleš Pipan se je v preteklosti izkazal z izjemnim občutkom za mlade košarkarje. Naj omenimo le dva, to sta Goran Dragić in Jaka Lakovič. Po podobnih tehnicah bo v prihodnosti stopala tudi Union Olimpija. Dobro, ti mladi fantje so zdaj samo še talenti. Morajo bodo v naslednjih letih, ko ne bojo več mladi, kaj ti hitro ta meja pride, da nisi več mlad, ampak samo še dober ali slab, dokazati. Priložnost bojo imeli, delali bojo dobro, delali bojo veliko, priložnost bojo imeli, da pokažejo najviše, koliko so vredni, kaj znajo. Potem bo počasi že delo nekaj selekcija. Absolutno, to je pač temeljni cilj, kajti to je edini način, da lahko obrnemo tehnico, da klub ne bo vsako leto kar naprej sestavljal nove in nove ekipe in slepo čakal na loterijski zadetek, da bo prišel s kakšnim rezultatom. Na ta način preprosto ne priješ do rezultata. Poleg tega pa ne omenim še to, da čas kupovanja igralcev, ki so bili poceni in zelo praktični, je pravzaprav na dolgi rok naredil samo to, da je uničil mladinske selekcije. Mislim, da se o tem ne borimo samo v Olimpiji, ampak praktično v vseh slovenskih klubih. To ni lahko, se pravim, da nas čaka veliko dela, tega se najmanj bojim. Na igrišču smo pač, tu smo doma in se pravim, treba bo tudi kljub tem mladosti pripeljati mogoče 2-3 igralca, tujca, ta prava, kjer pa ne smemo narediti napake. Glavna prioriteta trenerja in tudi vodstva kluba bo, da Union Olimpija znova postane valilnica mladih talentov, poleg tega pa si želijo naslov državnega prvaka znova po 4 letih vrniti v Ljubljano.